Lepo vas pozdravljam vse, ki spremljate oddaje z naslovom Sveta vera, bodi vam luč. Vabim vas k molitvi. Vsemogočni večni Bog, po tvoji volji se je tvoj sin, naš odrešenik, učlovečil in šel smrt na križu, da bi nam bil zgled ponižnosti. Iz njegovega trpljenja naj se učimo velikodušnosti in se veselimo vstajenja z njim, ki s teboj v občestvu Svetega Duha živi in kraljuje vekomaj. Amen. Marija, zvezda nove evangelizacije, prosi za nas. Tokrat razmišljamo o Gospodovem trpljenju. Po postavitvi svete Evharistije je Jezus pravzaprav, kar zadeva njegovo ljubezen, že storil vse. Zakrament Evharistije, zakrament je zakrament darujoče se Kristusove ljubezni. In v njem, v tem zakramentu je vključeno že vnaprej Gospodovo trpljenje, Gospodova smrt in Gospodovo vstajenje. Mi tega ne moremo razumeti. To so Božje skrivnosti. Ne smemo pa gledati na postavitev Evharistije kot nekaj, kar je izven drame Gospodovega trpljenja, kakršno jo poznamo, ko razmišljamo o tej skrivnosti v žalostnem delu rožnega venca ali ob križevem potu ali v velikem tednu. Postavitev svete Evharistije in skrivnost Gospodovega trpljenja in smrti in vstajenja, to je ena skrivnost. Skrivnost neskončne Božje ljubezni. Kelih, ki ga je pri postavitvi svete Evharistije v dvorani zadnje večerje Gospod dal piti svojim učencem, ta isti kelih je naš Gospod sprejel iz očetovih rok v vrtu Getsemani. Mislim, da je prav, da v povezavi z Gospodovim bojem v vrtu Getsemani preberem to, kar je zapisal Sveti Oče v knjigi Jezus Kristus oziroma Jezus iz Nazareta. Vemo, da se je Jezus v Getsemani zgrozil in začel trepetati. In Gospod je rekel svojim učencem, moja duša je žalostna do smrti, ostanite tukaj in čujte. Ostanite tukaj in čujte, dragi bratje in sestre, tebe z teh besed Jezus ni izrekel le tisti čas v vrtu Getsemani svojim izbranim učencem, ampak jih nenehno izreka in ponavlja za nas vse, za vse čase. Ostanite tukaj in čujte. V tem je vse. Beremo besedilo svetega očeta, močne besede, ob katerih bi se morali zamisliti. Besede o čuječnosti kristjana, vernega človeka. Klic k čuječnosti je bil že glavna vsebina oznanjevanja v Jeruzalemu, in se zdaj javlja s čisto neposredno nujnostjo. Čeprav se ta klic nanaša prav na to uro, kaže naprej v prihodno zgodovino krščanstva. Kaže na nas. Zaspanost učencev ostaja skozi stoletja priložnost za moč zla. Ta zaspanost je otopelost duše, ki ne dopusti, da bi jo predramila moč zla v svetu, vsa krivičnost in vse trpljenje, ki pustoši zemljo. Zaspanost je topost, ki vsega tega raje ne bi zaznala, ki se pomirja s tem, da vse to pač ni tako hudo, zato da bi se zaspanost mogla nadaljevati v zadovoljnosti svojega nasičenega bivanja. A ta topost duš, ta odsotnost čuječnosti tako za bližino Boga, kakor za grozečo oblast zla, da je
zlu moč na svetu. Zaspanim učencem, ki se ne vznemirijo, Jezus reče o samem sebi, moja duša je žalostna do smrti. Jezus nas torej vabi, da čujemo z njim. Ljudje se, kar je razumljivo, izmikamo zlu. Ne samo, da ko nas osebno zadeva, bežimo pred njim, ampak sploh nočemo premišljevati o zlu, se nočemo soočati z njim. Jezus se je v Getsemaniju soočil z zlom. Luč se je soočila s temo. Nekako se nam zdi, da zlo spada v ta svet. Zlo ne spada v ta svet. Bog je ta svet ustvaril v luči, po Božji dobroti. Zlo je tujek v tem svetu. In čudno je, da smo se mi privadili na ta tujek v naši človeški zavesti. Da se nam kar normalno zdi, da je greh v svetu, da je zlo v svetu, da je ob nas in žal tudi v nas. Strahotna je ta navajenost na zlo v lastni zavesti. In seveda, ne zato navajenost, ne zato, da bi premišljevali od zlu, ki je v nas. To nam je odvratno, ampak enostavno ga nočemo videti. Nočem videti zla, niti okrog sebe, kvečemu, če se drugi pregreši proti meni, da pa jaz kaj slabega storim ali rečem ali pomislim, to, kar zlahka preidem. In tudi v samem sebi se nočem soočati z zlom. Jezus se je, ne v svojem imenu, ampak v imenu nas vseh, on, ki je svetost sama, soočil z zlom. In strahotno je bilo to soočenje z zlom. In to soočenje je bilo prvi pogoj, da smo odrešeni. Jezus je sprejel nase vse grehe sveta. Smo razmišljali ob njegovem krstu pri reki Jordan. Jezus je za nas sprejel vse naše skušnjave, o čemer smo razmišljali o njegovem skušanju v puščavi in je tudi zmagal v teh skušnjavah. Jezus je za nas oznanjal Božje kraljestvo usmiljenja in Jezus je za nas stopil v ta getsemanski boj soočenja z zlom, da v tem boju zmaga. Getsemani pravzaprav na neki način pomeni glavno bitko. Tu je Jezus svojo voljo položil v očetovo voljo. Beremo pri svetem očetu Benediktu XVI. V njegovi knjigi o Jezusu iz Nazareta, o trepetu Jezusa, ki se je soočal z zlom. Takole je zapisal. Tu je najprej praizkustva strahu, pretresenosti s pričo moči smrti, zgroženost pred breznom niča. Ob tem Jezus trepeta in kakor piše evangelist Luka, poti krvavi pot. Pri svetem Janezu je v povezavi s tem Jezusovim trepetom pa zapisano to, tako razmišlja sveti oče, da gre tu za prastrah ustvarjenega bitja s pričo bližine smrti in še več. Izraža posebno pretresenost Jezusa, ki je življenje samo pred breznom vse sile uničenja, zla proti Božjega, ki sedaj neposredno pade nanj. Na njega, ki je življenje samo, pade vsa sila uničenja, vsa sila zla, vsega proti Božjega, neposredno pade nanj. Strahota. Jezus naj vse to sprejme neposredno nase, še več, naj sprejme vase, in sicer tako zelo, da je apostol Pavel zapisal, da je Jezus dobesedno narejen za greh. Ne samo, da Jezus tako rekoč da na Jezusa tako rekoč pritisne vse zlo, ves greh tega sveta, ampak Jezus vase, v svojo zavest, v svojo notranjost,
sprejme vso grozo zla, vso grozo greha, vso njegovo gnusobo. To pomeni jagnje Božje, ki odjemlje greh sveta, in to je, glejte, ta uvertura, ta uvod v dramo Jezusovega trpljenja za naše odrešenje. Močne so besede papeža Benedikta XVI, ko nadaljuje v svoji knjigi. Prav zato, ker je sin s posledno razločnostjo vidi vso umazano poplavo zla, vso oblast laži in napuha, vso prefinjenost in grozoto zla, ki si nadeva masko življenja in nenehno služi razdejanju bitja, skrunjenju in uničevanju življenja. Jezus z vso razločnostjo vidi vso umazano poplavo zla. Mi tega sploh ne vidimo in nočemo videti. In če tudi bi hoteli videti, tega ne moremo prav videti. Le luč vidi zlo v njegovi gnusobi. Jezus je luč, zato pa doživlja ves gnus pred tem zlom in tem napuhom, ki je vir tega zla. So prefinjenost zla, poudarjena je ta beseda, ko se zlo tako rekoč obleče v lepo obleko, da bi ga ne prepoznali. Jezus to razločuje, prefinjenost in hkrati grozoto zla, ki si nadeva masko življenja. Ker greh vedno nastopa, zlo vedno nastopa kot laž. Stori to, da boš živel. Tako torej uživamo strup zla, pod masko življenja. V resnici pa gre tukaj za razdejanje, močna je ta beseda, razdejanja bitja, človekovega bistva. Ko paktiram zlom, ko delam zlo, stopim v razdejanje lastnega bitja. To je notranja morilska eksplozija, ki se dogaja v zavesti človeka. To skruni človeka in to uničuje življenje. S tem se Jezus sooča v Getsemaniju. Ne zaradi sebe, ampak zaradi nas, zaradi slehernega izmed nas. Mi si ne upamo soočati zlom. Jezus je storil za nas vse. Nas pa vabi, da se z njim, in z njim je to mogoče, tudi mi soočimo, bodi si zlom okrog nas, bodi si zlom v nas in da se mu tudi zoperstavimo v Božjem boju. Prav zato, ker je sin, Jezus do dna duše občuti grozo, vso umazanijo in podlost, ki jo mora piti v tem kelihu, ki mu je namenjen. Vso umazanijo in podlost, ki jo mora piti v tem kelihu, ki mu je namenjen. Celotno moč greha in smrti. To je ta strašni kelih, ki ga Jezus sprejema iz očetovih rok, ki pa je kelih našega odrešenja. In v tem je tudi skrivnost evharističnega keliha. Vse to mora Jezus Getsemaniju sprejeti vase, ne samo nase, ampak vase, da bi v njem izgubilo moč in bilo premagano. Jezus je moral piti iz keliha. Ne le, da je sprejel kelih iz očetovih rok, ampak moral je piti iz tega keliha. Pil pa je, kakor vemo, v svojem nadaljnem trpljenju, do svoje smrti na Kalvariji in tako je tudi zmagal po tem vstajenju. Vse to mora Jezus sprejeti vase. Jezus je vase sprejel vse moje zlo. Hvaljen bodi Gospod Jezus Kristus, ki si vase sprejel vse moje zlo in ga zmagal in ga premagal. To torej je razmišljanje svetega očeta Benedikta XVI o tej getsemanski sceni. Jezus je že zmagal v Getsemaniju. Bil je težek boj. Kot Božji sin, seveda je nenehno združen z očetom. Svojo
Voljo Božjega Sina je združen z očetom, je pa imel človeško voljo tudi. Človeška volja pa je trepetala pred trpljenjem in pred smrtjo in se je skušala izogniti temu. Zato je trpljenju, zato je Jezus rekel, če je mogoče, oče, naj gre ta kelih mimo mene. Izogniti se trpljenju. To je naša izkušnja. Jezus pa pogumno jemlje trpljenje nase. V zaupanju očeta polaga svojo voljo, človeško voljo, v očetovo voljo. In tako vstopa v dramo svojega trpljenja. Jezus ni bil prisiljen, da stopi na pot Kalvarije. Jezus je to storil prostovoljno. Ko sprejme, tako nadaljuje katekizem katoliške cerkve, ko sprejme v svojo človeško voljo to, da naj se zgodi očetova volja, zgodi se tvoja volja, ponavljamo v Oče našu. Da naj se zgodi očetova volja, sprejme svojo smrt kot odrešensko. Takrat, ko Jezus svojo človeško voljo, in to mi poznamo, ki trepeta zase, ki se težko ukloni Božji volji, ko Jezus v zaupanju položi svojo voljo kot človek v očetovo voljo, takrat svojo smrt prostovoljno v Getsemaniju sprejme kot odrešensko. In piše, da bi na svojem telesu ponesel naše grehe na les. Tako je torej Jezus začel to svojo daritev. Kristusova smrt je edinstvena in dokončna rešitev, nadaljuje katekizem. Kristusova smrt je velikonočna žrtev, ki po jagnjetu, ki odjemlje greh sveta, izvrši dokončno odrešenje ljudi in je hkrati daritev nove zaveze, ki ponovno pripelje človeka v občestvu z Bogom, ko ga spravi z njim po krvi, ki se preliva za mnoge v odpuščanje grehov. Ta Kristusova daritev je, tako poudarja katekizem, ena sama, edinstvena in dopolni ter preseže vse daritve. Vse daritve stare zaveze so bile pravzaprav samo podoba edine in edino resnične daritve za rešenje ljudi. Daritve Jezusa Kristusa, Božjega Sina, ki je za nas postal človek. Katekizem zelo poudarja temeljni vidik te daritve, v katero vstopa Jezus, da je to najprej dar Boga očeta samega. Oče je tisti, ki daje svojega sina, da bi nas spravil z njim samim, z očetom. Tu je Božja pobuda. Spomnimo se besed Evangeliju po Janezu, ko Jezus pravi Nikodemu, Bog je tako ljubil svet, da je dal svojega sina, da bi se nihče, ki van vire, ne pogubil, ampak imel večno življenje. Torej, pobuda je Božja, pobuda je očetova. Oče daje v sinu samega sebe spravo za naše grehe po lastnem sinu, ki je iz ljubezni postal eden izmed nas, nas spravi s seboj. To je očetovo delo, izvršeno po sinu v svetem duhu. Bog nas je spravil s seboj. To je Božje delo. Ni naše delo. Hkrati je to daritev človečenega Božjega Sina, ki prostovoljno in iz ljubezni daje svoje življenje. Prostovoljno. Jezus je v svoji svobodi napravil ta korak. Lahko ga ne bi. Jezus je zavestno šel v trpljenje. To je njegova odločitev, odločitev njegove svobode. In daje življenje očetu po svetem duhu, da bi popravil našo nepokorščino, zadostil za njo. Nepokorščino.
Takole pravi katekizem, Jezus je svojo pokorščino dal na mestniško zadostitev za našo nepokorščino. Gre za pranepokorščino našega skupnega očeta Adama. Kakor so zaradi nepokorščine enega človeka mnogi postali grešniki, tako bodo tudi zaradi pokorščine enega mnogi postali pravični. Tako razmišlja apostol Pavel, razsvetljen svetem duhu, pismo Rimljanom. Gre za pranepokorščino prvega človeškega para in potem za pokorščino Jezusa Kristusa, ob njem pa je bila mati Marija, kakor vemo na Kalvariji, za pokorščino Jezusa Kristusa, novega Adama, s katero vzpostavi, da tako rečemo, Božjo milost v človeku in v tem svetu. Svojo pokorščino do smrti je Jezus izvršil zameno trpečega služabnika, ki da svoje življenje kot daritev za krivdo. Jezus vzame vse krivde tega sveta nase. On je tisti skrivnostni trpeči služabnik, prerokovan v 53. poglavju preroka Izaija, ki jemlje vse krivde tega sveta nase in da svoje življenje kot daritev za krivdo. Piše, med tem, ko je nosil grehe mnogih, nas vseh, in je prinesel pravičnost s tem, da je naše hudobije, tako rečemo, naložil nase. A si mi to predstavljamo? Da je Jezus moje grehe vzel nase, ki jih niti videti nočem, niti priznati nočem. Jezus je vso mojo hudobijo, ves gnus mojih grehov, tvojih in naših grehov vzel nase. Tiho, ponižno, kot služabnik našega odrešenja, Božji služabnik, vse naše hudobije je naložil nase, prostovoljno, iz ljubezni, svobodno. Ali smo se Jezusu zahvalili za to? Ko prejemamo zakrament svete spovedi, ali smo kaj hvaležni Jezusu, trpečemu Božjemu služabniku, ki je kakor eden izmed nas, pa je Božji sin, da je vse naše hudobije, vse gnusobe zla, ki jih vsebuje greh, vzel nase, da nas tako reši. Ali smo se Gospodu zahvalili za to? Jezus je dal spravno zadoščenje za naše krivde in zadostil očetu za naše grehe. Nam sploh na pamet ne pride, da se je treba spraviti z Bogom. Da je Bogu, če tako rečemo, storjena ogromna, neskončna krivica, ko grešimo. Njemu, ki je dobrota sama, ljubezen sama. Proti Bogu grešimo vedno, proti ljubezni in dobroti. In to zahteva zadoščenje, to zahteva spravo. Nam se zdi pa kar samoumevno, pač da grešimo, to so naše napake, to so naše malenkosti, saj zlo spada k človeku in zlo spada v svet. Zlo je gnusoba v Božjih očeh in ko grešim, žalim Boga. In to zahteva spravo, to zahteva zadoščenje. In zato je Jezus za nas vse, kot Božji služabnik, postal spravna žrtev, jagnje Božje, ki odjemlje grehe sveta. Na križu je Jezus dovršil svojo daritev. Ljubezen do konca, beremo pri evangelistu Janezu, je tista, ki podeljuje Kristusovi daritvi njeno vrednost odrešenja in zadoščenja, sprave in zadostitve. Za ljubezen gre. Edino ljubezen rešuje. In pisano je, ljubil je svoje do konca. Ker je šel do konca, do popolne daritve, da je umrl za nas na križu, zato smo odrešeni. Ne gre tukaj v prvi vrsti
za vprašanje, koliko je Jezus trpel, kakšne vse bolečine je prestal, ali je še kdo od ljudi prestal podobne bolečine, ali morda celo več trpel naprej. Tu smo na napačni poti razmišljanja. Skrivnost vsebine Jezusovega trpljenja je ta, da je Božji sin, ki je za nas postal človek, da nas reši in da nas je neskončno ljubil. Ljubil nas je do konca, do zadnje kaplje krvi, do svojega zadnjega diha, ko je svojo dušo izročil očetu. Ljubezen rešuje, dragi bratje in sestre. Jezus nas je močno ljubil, je za nas življenje dal. To je skrivnost našega odrešenja. Ljubezen je tista, ki podeljuje Kristusovi daritvi njeno vrednost odrešenja, zadoščenja, sprave in zadostitve, da so poravnani vsi računi, ki se morajo pred Božjo pravičnostjo poravnati. Jezus je od znotraj v svoji ljubezni premagal greh in zlo in zadostil za vse naše grehe, s katerimi smo žalili Boga. Jezus je nas vse poznal in nas vodi k spoznanju, da je eden umrl za vse in zato umrli vsi. Jezus se je v ljubezni za nas daroval v našem imenu, v imenu vseh. Tako je Jezus namestniška žrtev za nas vse. Vse nas je sprejel vase, ko je šel trpljenje. Že od samega prvega trenutka svojega bivanja, potem vse svoje življenje zlasti, pa potem od postavitve Evharistije Getsemanije naprej v drami njegovega trpljenja. Noben človek, če tudi bi bil najbolj svet, ne bi mogel vzeti nase greha vseh ljudi in se dati v daritev za vse. Noben človek. Jezus, Božji sin, ki je za nas postal človek, jemlje vse v nas. Vsi smo povzeti v osebo Božjega sina, ki se kot človek daruje za rešenje vseh ljudi. Si mi predstavljamo, kaj to pomeni? Da smo vzeti v skrivnost osebe Božjega sina, ki se kot človek za nas daruje, da nas reši. Na neki način smo v Jezusu vsi navzoči. In v tej zavesti je Jezus daroval svojo kalvarijsko daritev. Nas je nosil v sebi. Ali razumete, dragi bratje in sestre, to besedo, da je Jezus ne samo naše zlo, ampak nas nosil v sebi, da nas v svoji ljubezni odreši. Naš dom je Jezusovo srce. Naš dom je Jezusova ljubezen. Razumimo to. Bistvo Božje osebe Sina v Kristusu, osebe, ki presega in hkrati zaobjema vse človeške osebe in Kristusa postavlja za glavo celotnega človeštva, omogoča, da je njegova daritev odrešilna za vse. Vsi smo privzeti, potopljeni v osebo Božjega Sina, ki se kot človek daruje za nas. In tako smo odrešeni. Jezus nas je vzel vase in nas vse ponesel v svojo kalvarijsko daritev, v neskončni ljubezni in ni mu žal za to. Svojim najsvetejšim trpljenjem na lesu križa nam je zaslužil opravičenje, nas uči tridentinski koncil, ter podčrtuje edinstvenost Kristusove daritve kot počela večnega zveličanja. In cerkev časti križ, ko poje, o crux ave spes unica, pozdravljen križ, edini up. Moje življenje je zapisano v Jezusovo trpljenje, v njegovo neskončno ljubezen, je zapisano v les križa, tu sem tudi jaz navzoč, tako sem odrešen. Ave crux spes unica, pozdravljen križ, edini up.
Naša deležnost naj bo v Kristusovi daritvi. Križ je ena sama daritev Jezusa Kristusa, edinega srednika med Bogom in ljudmi. Naj se javi kdorkoli hoče, pa še tako, človeško rečeno, nedolžen človek, nihče ne more poravnati dolga grehov sveta. Edino Jezus Kristus, Božji sin, Marijin sin, ki je za nas prišel kot nedolžno jagnje, edino On more človeka spraviti z Bogom. Toda ker se je v svoji človečeni Božji osebi, Jezus, Božji sin, na neki način združil z vsakim človekom, podarja na način, ki je znan Bogu, vsem ljudem možnost, da se pridružijo tej velikonočni skrivnosti. Jezus nas je vse vključil v svojo daritev. Svojim učlovečenjem je Božji sin skrivnostno stopil v vsakega človeka, pravi zadnji vatikanski koncil, in se njega od znotraj dotaknil. Zato ima vsak človek, naj si tega zaveda ali ne, ne samo vernik, ampak vsak človek, možnost, če le živi po vesti in skuša se držati dobrega in obžaluje zlo, ima možnost, da pride v stik z Jezusom Kristusom in njegovem odrešenju. To je evangelij njegovem odrešenjem. To je evangelij za vse ljudi. Jezus je za vse prelil svojo kri, vse je objel svojo neskončno ljubeznjo, vse je potopil v globočine Božjega usmiljenja. Za vse ljudi in za vsakega človeka je upanje. Blagor pa tebi, dragi brat in sestra kristjan, ki za to veš in ti je na razpolago toliko možnosti in načinov, da sebe in druge potapljaš neskončne globine Božjega usmiljenja. Ko obhajaš sveto Evharistijo, ko prejemaš zakrament spovedi in druge zakramente, ko moliš in na tolike načine, da sebe in druge potapljaš v globine Božjega usmiljenja. Bogu hvala za milost vere. Kristus kliče svoje učence, to smo pa mi, naj vzamejo svoj križ in hodijo za njim. Za kom pa, dragi prijatelji, če ne za Jezusom, za kom pa? Se je On trpel za nas in nam zapustil zgled, da bi hodili po njegovih stopinjah. Le za Jezusom hodimo, dokler še na svet živimo. Le za Jezusom hodimo, dragi bratje in sestre, po poti njegove darujoče se ljubezni. Uvrstimo se tesneje in tesneje v vrsto Jezusovih učencev in učenk v tem letu vere. V resnici hoče Jezus pridružiti svoji odrešilni daritvi prav tiste, ki so prvi deležni njenih dobrot. To smo mi. Ogromna je milost poznati Jezusa, biti kristjan. Zahvaljujemo se za to, predragi, v tem letu vere. Zahvaljujemo se očetu usmiljenja. To se uresničuje, ta pridruženost ali uvrščenost med Jezusove učence se najbolj uresničuje za njegovo mater, ki je tesneje in globlje, kakor kdorkoli drug, pridružena skrivnosti njegovega odrešenskega trpljenja. Marija je spremljala Jezusa vse dni življenja, in stala je pod križem kot mati našega Boga in odrešenika. In tam zaslišimo besede, ki veljajo tudi nam. Žena, glej, to je tvoj sin. In nam vsem Jezus govori, glej, tvoja mati. Mati je nenehno združena s svojim sinom, ki je edini odrešenik sveta. Naj nam Marija izprosi, da se pridružimo njej, da bomo tako z Jezusom kar najtesneje združeni, z Jezusom, ki je edini odrešenik sveta. Glej tvoj sin, glej tvoja mati.
vesen tvoj, Marija. Da bi bil bolj Jezusu. Molimo te, Kristus, in te hvalimo, ker si svojim križem svet odrešil. Lepo vas pozdravljam.